Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, dobrodošli v turistični oddaji Ideja Tour. Tudi za danes smo vam pripravili kar nekaj zanimivosti in sicer smo bili na sprejemu Nove Miss Slovenije za leto 2007 Tadeje Ternar v Beltincih, prav tako pa smo se za vas podali tudi k ekokaravani Slovenije Padajatri 2007, ki se trenutno zadržuje v našem Prekmurju. Ekokaravana Slovenija Padajatra 2007 je tradicionalen vsakoletni dogodek, ki ga organizira skupnost za zavest Krišne z namenom spodbuditi ljudi k razmišljanju o pravih vzrokih okoljskih problemov. Vse hitrejši ritem življenja, pehanje za materialnimi dobrinami in vse večja brezosebnost v medčloveških odnosih delajo človeka otopelega in neobčutljivega do soljudi in do narave. Potujoča karavana se vsako leto ustavi v določenih večjih krajih in popestri kulturno dogajanje z lutkovnimi predstavami za otroke, pouličnim teatrom, nastopi glasbene skupine ter predavanji o ekologiji zavesti. Ekokaravana poteka zdaj že šestič tradicionalno. Kot samo ime pomeni, da se zagovarjamo ekološko zdrav način življenja. Pristop pa je preko čistega načina življenja in čiste zavesti. Se pravi, z duhovno noto, se pravi, očistiti svojo zavest in potem je avtomatsko tudi okolje čisto. Kakšen je vaš moto? Naš moto je, da ljudje in mi sami ne bi pozabili na Boga in na sožitje z naravo. In potem, ko živimo z naravo, potem smo srečni, zadovoljni, mirni. Danes vidimo, da je toliko vojen, toliko nemira v srcih ljudi, na splošno terorizma, nesreč. In to izvira prav zaradi nečiste zavesti in nemira v srcu. In ko smo mi zadovoljni v srcu, potem nikomor ne želimo nič slabega in potem avtomatsko se cel svet je lahko miren, lep, zdrav. Kateri pa so vzroki, ki so pravzaprav pripeljali do letos že šestega tradicionalnega dogodka ekokaravane? Ja, ekokaravano imamo zdaj že šestič in vsakič gremo v druge kraje in letos smo se odločili, da pridemo tudi k vam, tale v Prekmurje. Zdaj smo trenutno smo v Murski Soboti. In ljudje so čudoviti. Bili smo že na Primorskem, Gorenskem, v Ljubljani nas tako vsi poznajo, ker skozi igramo Hare Krišna na ulicah. Tukaj pa so ljudje dost daleč od centra dogajanja, tako da smo rekli, gremo se še sem malo oglasiti. S kakšnim namenom? Ja, da se malo družimo s prijaznimi ljudmi tu in da damo tudi sami malo pozitivne energije, kajti to vsi v današnjem svetu potrebujemo. Letošnje leto je bila ekokaravana Slovenija Padajatra 2007 povabljena v Prekmurje in Prlekijo. Potujoča karavana se je tako pričela 25. junija v Radencih in bo v nadaljnjih 11 dneh prehodila številna mesta in vasi v Prekmurju. V soboto 7. julija pa bo svoj pohod zaključila v Ljutomeru. Kdo pa vse sodeluje v tem spremljevalnem programu? Ja, zdaj imamo pretežno je slovenska ekipa, potem pa imamo tu goste iz Italije, so večinoma glasbeniki, ker so Italijani so bolj tak. Potem imamo dva češka člana, imamo pa tudi duhovnega učitelja, ki je pač ustanovitelj te ekokaravane Padajatre, ki je to začel pred 35 leti, njegovo ime je Loka nad svami in on je naš duhovni učitelj, ki potuje po celem svetu, on je drugače iz Indije in bote lahko tudi z njim malo spregovorili. Kakšno pa je poslanstvo vaše skupnosti? Poslanstvo naše skupnosti je prebuditi ljubezen do Boga, do Krišne. Na to smo vsi v tem svetu pozabili na Boga. In vede, predvsem Bhagavad Gita nam daje odgovore, kdo je Bog, kam gremo po smrti, kakšen je naš odnos, zakaj trpimo. Vsi odgovori so v vedah in naše poslanstvo je samo to dati naprej, ker sami smo izkusili,
to notranje zadovoljstvo, više zadovoljstvo. Potem želimo to samo podeliti z ljudmi, enostavno. Kaj pa pomeni misel živeti v sozvočju z naravo? Kaj je to? Sozvočju z naravo pomeni živeti naravni način življenja in sozvočju z Božjimi zakoni. In kajti le tako smo lahko zares zadovoljni, srečni. Kajti, če kršimo zakone Boga, dobimo reakcije. In to vidimo, v Vedah je opisano, da obstajajo zakoni karme. Karma pomeni akcija in reakcija. In karkoli delamo, to dobimo nazaj. In danes vidimo, da ljudje zelo, zelo kršimo zakone narave, odpiramo klavnice, posegamo v naravo in potem dobimo to nazaj v mogoče malo drugačni obliki, v obliki vojn, potresov, notranjega nemira. To so samo karmične reakcije na naša dejanja. In tako da poskušamo to ozavestiti, te zakone narave in živeti v skladu s temi naravi, s temi zakoni narave in potem smo avtomatsko mirni, zadovoljni. Kako pa potujete? Tukaj v zadju vidim voz pa vola. To je naša karavana. Imamo tudi vola, Bimo, potem naš duhovni učitelj, Šila Pravopad je tu. Vidite veliko otrok. Večina je to družinskih ljudi, par nas je menihov, duhovni učitelj iz Indije. Tako pisana druščina. Včasih se nam kdo še pridruži, malo zapleše z nami. In tako da potujemo nekaj ur na dan, potem prispemo, imamo vegetarijansko kosilo, se malo družimo z lokalnimi ljudmi. Potem so nam omogočili v šolah predvsem ali pa kakšni dijaški domi, da prespimo. Tako zelo enostaven način življenja, se pravi preprostor življenje in visoko razmišljanje. Kakšne pa so vaše izkušnje iz že obiskanih krajev? So vas ljudje lepo sprejeli? Ja. Ljudje so čisto navdušeni. Včasih kdo vidi vola, pa reče, včasih kakšna mamca kar z suzami na očeh. Pravi, joj, ko sem jaz bila mala, sem tudi tako živela. Tako da so ljudje so zelo navdušeni. Pa tudi mi imamo takšno neko sporočilo, pa razpoloženje, miroljubno, nobenemu nič slabega nočemo. Tako da potem nas ljudje tudi tako sprejmejo, več 99%. In kakšen je vaš veliki dogodek na tej karavani? Ja, imamo duhovnega učitelja zraven, to je že velik dogodek. En dogodek je, da smo vsi skupaj sodelujemo. V današnjem času zelo težko sodelovati, tako da se tudi lepo zabavamo. In pa imamo tudi eno vedsko poroko. En par iz Lendave se bo poročil. Pogovarjali smo se tudi z njihovim posebnim gostom, ki prihaja iz Indije z namenom, da bi izvedeli, kako je pravzaprav nastala skupnost za zavest Krišne. International Society for Krishna Consciousness is a worldwide organization of Krishna devotees, which was founded in 1996. By Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Mednarodna skupnost za zavest Krišne je leta 1966 ustanovil njegova božanska milost Ače Bhaktivedanta Swami Prabhupada. We are known as Hare Krishna people because we chant Hare Krishna everywhere, as you are seeing in the back here. Znani smo kot Hare Krishnavci, ker vedno in po vse pozod pojemo Hare Krishna Mahamantra, kot slišite tu v zadju. By chanting of this Mahamantra, this is a meditation or a prayer unto the Lord. S petjem te Mahamantre, ki je oblika molitve Gospodu. By chanting the holy names of the Lord, We purify our polluted mind. S petjem svetih imen Gospoda si čistimo našo onesnaženo zavest. We see lots of pollution all over the world, air pollution, pollution in all respects. So our recommendation is we clean our mind, and with a clean mind, then we could have clean ecology, clean environment, and clean world. S tem, ko vidimo, da imamo onesnažen zrak in celo okolje, to lahko očistimo samo, ko si očistimo um, našo zavest
In samo na ta način imamo lahko čisto okolje in čist svet. We had been traveling like this for last 6 years. Tako potujemo že zadnjih 6 let. After we do for about a month each year. In vsako leto potujemo približno en mesec. Our project here is known as Eco Caravan Festival. In ta projekt je znan kot Eko karavana. We're trying to create awareness amongst the masses of this Slovenian country. Radi bi vzbudili zavedanje med splošno slovensko populacijo. We wish to give them a wake-up call. Please get up, wake up, do something. Radi bi jih zbudili. Prosim, zbudite se in storite nekaj. Maybe some of our lifestyles will have to be changed. Želimo, da bi spremenili svoj način življenja. Some of our lifestyle is a death style, not a lifestyle. Življenjski slog nekaterih je v bistvu smrtonosni slog, ne življenjski slog. The world is facing with lots of difficulties, health crisis, global warming, air pollution, water pollution, so that we have to come up with some solution. Svet se sooča z različnimi težavami, z onesnaženim zrakom, z onesnaženo vodo, onesnaženim umom. Mi pa moramo priti najti neke rešitve. There's lots of lust, anger, greed, hatred, and this is a pollution, contamination of the mind and consciousness. Veliko je poželenja, jeze, pohlepa in to onesnažuje naš um in tega se moramo rešiti. Sedaj pa prisluhnimo delčku njihove molitve. To vzvišeno petje jih preko zvoka imen Vsevišjega Gospoda neposredno poveže z njim in v njih postopoma prebudi izvorni odnos z Bogom. Sodelujoči pri tem projektu svojimi prispevki nudijo vsem, predvsem pa mladim, nove vidike družbenega življenja. Želje, povezane v skupnem petju svetih imen, pa so po njihovem mnenju še en vidik prizadevanja iskrenih ljudi za dobro vseh v boju proti družbenemu zlu, ki ga predstavljajo nasilje, opijanje, omamljanje in nezdravo življenje. Tako smo prišli do samega konca današnje oddaje. Zahvaljujem se vam za vašo družbo in pozornost ter vas vabim, da nas spremljate zopet čez 2 tedna, ko se bomo vnovič podali na potep z našim idejnim potepuhom. Do takrat pa srečno!